Tako, priprave so končane, jutri gre za res. Pred nadaljevanjem prvenstva sta pred klubske mikrofone stopila Ante Šimundža in Matic Maruško, ki sta podala oceno upravljenega dela v pripravah. Pa ja, meni, da so priprave, da smo priprave uspešno naredili. Sigurno ta situacija, ki se je pripetila na koncu z tem virusom, ni dobrodošla v nobenem klubu. Vendar Turčija nam je kljub temu zelo veliko pripomogla, trenirali smo na ravni podlage in to je bistvo vsega. Delo je bilo opravljeno dobro. Res, da je tisti zadnji dnevi v Turčiji so nam skazili podobo. Enostavno mimo tega ne moremo, se jim prilagodili maksimalno, koliko je to možno. Ko pogledam komplet priprav, je bilo dosti pozitivnih stvari. V tem segmentu korone se bomo prilagodili in poskušali izvleči maksimum. Zadnje okužbe v klubu, ki so se zgodile v Turčiji, so precej spremenile sklepni del priprav, precej bo prilagajanja. Ogromno je spremenil tudi v trenažnem procesu, samem v povrnitvi v Mursko Sobo, to je trenažni proces bil prilagojen. Število igralcev, ki imamo, to pomeni z 15 igralci, z enim vratarjem, tako da tu smo se prilagodili maksimalno. Samo nadaljevanje pa tisto pokazalo, kako in kaj treba te igralce vrniti čim prej, ki so prišli iz Turčije in ti, ki so že prestali okužbo, jih čim prej vrniti v fizično zadovoljivo stanje. Naši nogometaši, ki so ostali v Turčiji, so imeli program, po katerem so morali delati. Načrt je bil takšen, da so izvlekli maksimum, koliko je bilo možno v sobah, po hodnike, koliko je to možno. Nismo pretiravali v zadevah, ker vseeno so bili vprašani, kako in kaj bi telo reagiralo. Sedaj bom, ko me videli, ko prijo na igrišče, v kakšnem stanju so in potem jim prilagodili program kako in kaj. Z novinci, ki so prišli v zimskem prestopnem roku, se je konkurenca zaostrila. Zaklepača poznamo, vemo, na kakšen način je igral, vemo, kaj od njega pričakujemo. Veseli dejstvo, da ima ogromno prostora za napredek. In Semi, Auro in Đurak sta pokazala potencijal. Na njih dveh je pa kako in kaj ga bo to izkoristilo. Pa vsi, ki so prišli, kaže pozitivno podobo. Mi smo jih sprejeli tako kot vsakega do sedaj zelo, zelo dobro in verjamem, da bodo na igrišču pokazali tisto najboljše in pripomogli k uspehom ekipe. Jutri je pred nami prva tekma spomladanskega dela prvenstva v Mursko Soboto, prihaja Tabor iz Sežane. Pa težko je karkoli povedati, gre prva tekma spomladanskem delu. Mi gledamo sami nase, vemo, da je Tabor zelo neugoden nasprotnik, vendar igramo doma in kot vedno naredili bomo vse, da točke ostanejo tukaj. Težko tekmo iz prostega razloga, ker imamo zelo podhranjen kader številčno. Mimo tega ne moremo poskušali, bomo iskati pozitivne zadeve in fantje, ki so na voljo, verjamem, da bo dali svoj maksimum. Za druge strani pa je tudi igrišče tisto, katero bo ogromno vplivalo na samo dogajanje na zelenici. Verjamem, da se bomo znali prilagoditi in da bomo izkoristili domače igrišče. Koliko bo tega prilagajanja in koliko lažje se bo morda prilagoditi na domačem terenu, kot nekje v gosteh? Težko bi zdaj povedal, kako in kaj, ker tudi sami ne bomo okusili zelenice do same tekme, iz prostega razloga, ker je ni možno. Verjamem, da se bo jutri stanje glede samega vremena malo popravilo in da bo igrišče tisto, ki bo zadovoljilo. Je pa res, da so pogoji za vse enaki. Verjamem, da bomo mi tisti, ki se bomo prilagodili bolje. Do reprezentančne pauze bomo odigrali 7 tekem, ki bodo že dale določen pogled v to, kako dobro je bilo upravljeno delo med pripravami. V samem začetku ne bo tako naporno. Jaz ne vidim tukaj težav, predvsem potem, ko se bo pa že številne tekme nabrale, bo pa pokazalo kako in kaj, je pa ta komplet do prve reprezentančne pauze, do marca, bo pa že usmeril kako in kaj in seveda pokazal nekakšno sliko, kako in kaj smo klubi počeli v pripravah. Srečanje v Fazaneriji bo jutri ob 17. uri.